Ste se že cepili proti koronavirusu? Jaz sem se ravno kar. Prej sem pretekel 10 km, se nadihal svežega zraka, zdaj se pa namakam v teli termalni vodi, ki ima 36 stopinj. Jaz mislim, da je to boljše cepljenje. Jaz sem letos popolnoma zdrav, nič ne kiham, nič ne smrkam. Kaj, da bi mu kakšno gripo, še manj koronavirus, nameravam zdrav tudi še naprej ostati. Je pa res, da sam doskrbim za zdravje. Sem non-stop fizično aktiven, saj 3-krat na teden treniram. Probam si najde tudi kakšne takele sprostitve, kot je tole. In to je po mojem recept, da ostaneš zdrav. Moje ime je Tomaž Gorec, če vam je tale video všeč, všečkajte, napišite kakšen komentar. Kakšen komentar lahko napišete, tudi če vam ta video ni všeč, napišite, zakaj vam ni všeč. To je to, želim tudi, da vi ostanete zdravi. Lepo se mejte, lepo preživite praznike. Lep pozdrav iz Kostanjevice. Adijo.